Svetnikom na ti. Svetnikom na ti. Razmišljanje Gregorja Čušina. Ljubi moj sveti Vincenci Ferreri. Piše, da si eden največjih spokornih pridigarjev 15. stoletja. In ko berem tvoj življenjepis, se mi res zdi, kot bi bral življenjepis kakega rock zvezdnika. Pa ne zato, ker je v garaži uspešnega rokarja običajno ali vsaj dostikrat parkiran Ferrari, narobe sem namreč prebral tvoj priimek, temveč zato, ker opisi tvojih pridigarskih gostovanj po evropskih cerkvah močno spominjajo na opise koncertnih turnej. Bil si tako popularen in poslušen, da so te morali pred množico zaščititi s pregrado. Imel si spremstvo, ki je skrbelo za red in da je, kot v kakšnem rock festivalu, poskrbelo za hrano in nastanitev ljudi, ki so te drli poslušati z vseh koncev. Če danes najstnice omedlevajo na koncertih ob glasbi svojih idolov, so v tvojih časih, vsaj tako sklepam iz opisov, omedlevali grešniki ob tvojem zanosnem pridigarskem slikanju pekla in božje sodbe. In se tudi spovedovali, saj te je spremljala cela četica duhovnikov in spovednikov in celo notarjev, ki so zapisovali sprobrnenja. A rokerji slovijo po svojem uživaštvu in pretiravanju v konzumiranju vseh mogočih dovoljenih in nedovoljenih substanc. Ti pa si se nenehno še v bolezni in starosti pustil. Morda zato bolj spominjaš na TV pridigarje. Ti so res da znani predvsem iz Amerike, ki ste jo v tvojem času s pomočjo Krištofa Kolumba šele urisali na zemljevid. Slovijo pa tudi po tem, da jih dostikrat razkrinkajo kot lažne in zmotne. In v zmoti si bil, roko na srce, ljubi moj Vincenci, tudi ti. Saj si se v žalostnem obdobju naše cerkve, v času tako imenovanega zahodnega razkola, ko sta je vladala dva papeža, postavil preveč zahodno in si namesto rimskega podpiral avignonskega antipapeža. In glej no glej, spet lahko povlečeva vzporednico z današnjim časom, ko sta, v trenutku, ko to pišem, v Vatikanu tudi dva papeža. Le da mnogi zaslužnemu papežu ne dajo zasluženega miru in počitka in ga še kar imenujejo za pravega, medtem ko pravemu ne priznavajo pokorščine in ga imajo za antipapeža, pa čeprav sedi na rimskem prestolu. No, upam, da bodo kot ti spoznali svojo zmoto, da bo ena čreda, en pastir, predvsem pa, da bo mir. Moja zmota s tvojim priimkom pa tudi ni čisto brez osnove, saj si v pridigarski in spokorni vnemi kar dirkal po Evropi. In kot dirkače ovenčajo zmagovalni vencem, ne dvomim, da je tudi tebe v nebesih pričakal neminljivi svetniški venec. Ljubi moj sveti Vincenci Ferreri, obilo žegna za tvoj god, pa nam ga vrni in izli na nas. Gregor.